prvič na delovnem mestu v novi sezoni. Konec premora, v katerem pa grofje niso samo počivali. Ja, res je. Med to pauzo smo dobili individualni program, verjetno z tem namenom, da nam je zdaj na treningih lažje, ampak sigurno nam še veliko manjka, ampak zato se bomo pa potrudili, da vsak trening delamo maksimalno, da se bomo dobro pripravili na prvenstvo in da izpolnimo cilje, ki smo si jih zadali. Individualni program je sestavil naš strokovni štab na čelu z glavnim trenerjem Agronom Šaljo, ki je na prvem treningu nove sezone dobil pogled v stanje 22 nogometašev. Pa dobro, težko je zdaj oceniti, to je prvi trening, normalno to bo kondicijski trener, potem natančno pregledal vse te rezultate, to nam seveda v tem trenutku lahko veliko pomaga pri nadaljnem delu, pri nekem doziranju naporov, tako da to je nujno potrebno v tem trenutku. Jaz lahko rečem, da je že prvi trening bila vnema na visokem nivoju in se veselim tudi naslednjih treningov in tudi potem že tekem. Na uvodnem dejanju sezone 21-22 na skalnih leti še ni bilo vseh. In nekateri fanti so se vrnili iz posoj, tako da v tem tednu še nismo, oziroma danes še nismo bili kompletni. Reprezentanti so bili dalj časa obremenjeni, zato so dobili nekaj dni več počitka, tako da jaz samo upam, da bomo v tem tednu se čim bolj kompletirali, da naslednji teden, ko gremo na priprave, da je ekipa že nekako čim bolj skristalizirana, da smo lahko maksimalno skoncentrirani na sezono, ki nas čaka. Prvič sta z novimi soigralci vadila oba novinca, Florijan Raduha in Kevin Žižek. Verjamem, da se bojo skozi čas privadili v ekipo. Mi igralci bomo tudi naredili vse, da jih sprejmemo, da se bojo tu dobro počutili in to je to. Prvi del priprav bo potekal v Celju. Od 21. do 26. junija se rumeno-modri za 5 dni selijo v Čatež ob Savi. Od 28. junija do 2. julija pa bo njihov dom Termana Laško. Uprava se je še enkrat več izkazala. Spet zagotavlja vrhunske pogoje za delo. Uprava se maksimalno trudi. Pomembno je, da ne samo, pač normalno, tudi če smo tukaj v Celju, so priprave, vsak trening je priprava za prvenstvo, ampak ko smo skupaj, ko je cela ekipa skupaj, imamo veliko več možnosti za nek napredek ekipe in za proces dela, tako da je to seveda zelo dobrodošlo in tudi nujno potrebno. V pripravljalnem obdobju so zaenkrat urejeni 3 kakovostni preizkusi. 26. junija je najprej na vrsti Hrvaška Gorica. 2. julija sledi obračun z novim romunskim prvoligašem Krajovo. 7. julija pa bo na drugi strani stal splitski Hajduk. Slednja dva obračuna bosta odigrana na stadionu Zdežele. Dobro, prijateljske tekme služijo za to, da na koncu vidimo, kje smo, da vidimo, ne vem, kako delujemo kot ekipa in seveda tudi, da vidimo posamezne igralce, ki delujejo, nekaj novih obrazov bo v novi sezoni in pomembno je, da tudi te nove igralce čim prej, da se čim prej prilagodijo in da občutijo način dela. Seveda prijateljske tekme služijo tako kot ves proces treningov, služi temu, da ekipa napreduje in da čim bolje pričakamo prvenstvo. Po slabši lanski so cilji v novi tekmovalni sezoni razumljivo višji. Ja, sigurno si želimo biti uspešnejši kot lansko sezono, ampak za to bo treba najprej oddelati te priprave, se dobro pripraviti, iti iz treninga v trening, potem na pripravljalnih tekmah pač pokazati vse, se dobro igrati in jaz verjamem, da bomo dobro pripravljeni na prvenstvo. Cilji so visoki, mi moramo nadaljevati s temi oziroma še izboljšati te igre, ki smo jih kazali v zaključku prejšnje sezone. Stremeti moramo seveda k najvišjim ciljem in nekako imeti to v svoji veri vse skozi.